Kolegice, slišam tudi nekaj o lektoriranju strokovnih besedil. Bi res poudarila, da je ta proces izdaje nekega besedila, sploh leposlovja, kar dolg, obsega veliko faz, veliko ljudi. In moje razmišljanje se je začelo s tem, da bi res morali biti v tem predvsem sodelavci, zavezniki, vsekakor ne nasprotniki. Čeprav praksa kaže tudi nasprotno, seveda pa stvari niso črno-bele. Ponavadi resnica nekaj vmes, so prevajalci, ki ne pustijo dovolj, so prevajalci, ki se preveč zanašajo na to, da še nekdo bere za njimi. In potem kot lektor nekaj loviš tisto sredino in poskušaš opraviti svoje delo, ter nekako tudi ga izboljšati. Ravno kar smo omenili, da kako poteka to, kako v bistvu lektor, koliko ima lektor na koncu besede, res je, mislim, da je prevajalec tisti, ki odloči, kaj bo ostalo in kaj ne bo pri tem, kar mu popraviš. Tvoja naloga pa je, da mu argumentiraš svoje popravke, vedno moraš stati za tem, kar si naredil, začutiti moraš besedilo, celoto, biti tudi ustvarjalen, in se zadnje sploh pri leposlovju. In mislim, da če je ta proces dokaj normalen, se na koncu vedno najde neka rešitev, ki je ustrezna. Kar bi morali vsi v tem procesu razmišljati, je, da je besedilo delano za bralca. In do bralca mora priti kvalitetno besedilo, ki je tudi sporočilno in slogovno ustrezno izvirniku, zdaj, če govorim prav o prevodih. Malo drugače seveda, če delaš lekturo pač slovenskega avtorja. Namreč malo posebno je lektoriranje prevodov zato, ker je tisti, pač s komer največ sodeluješ, prevajalec, ne avtor. On ni avtor, je pa mogoče neki mali avtor dela. Vse zadnje prevajanje zahteven proces, to razumemo tudi lektori. V besedilu je puščeno veliko enega truda in premisleka, vsaj po mojih izkušnjah je tako. In zato je treba to razumeti in upoštevati in, kot sem rekla, tudi sprejeti, če avtor določenih stvari, se pravi prevajalec določenih stvari, ne bo sprejel. Nekateri prevajalci, žal v praksi kaže, so prepričani, da njihova besedila ne potrebujejo lekture. Tu seveda nastopimo kot neki nasprotniki. Seveda ni tako. Jaz mislim, da vsako dodatno oko pred objavo besedila dobrodošlo, sploh če gre za eno strokovno oko, kajti avtor je možnost distance, spravi prevajalec, je možnost distance s tem dolgim procesom prevajanja izgubil. In zato tako urednik kot lektor, mogoče tudi korektor, kot je omenil kolega, ki je eden redkih, ki berejo, pač to besedilo mora opozarjati na določene nedoslednosti. In večina avtorjev vseeno mislim, da je kar vesela tega. Vse zadnje je pri današnjem načinu dela stvar spremembe, stvar nekaj sekund, vse poteka večinoma prek računalnika in se da hitro pač sprejemati stvari, zavračati, poiskati boljše rešitve. Kar je značilno za nekatere založbe in mogoče je škoda, je to, da sta prevajalec in lektor nekako razdvojena in jo povezuje samo urednik. Se pravi, ta ni samo neka senca v ozadju, ampak prav člen, preko katerega delo poteka. Ne vem, koliko se v tem procesu potem tudi izgubi, se pravi, koliko urednik, ker je to njegova naloga, že sam premisli te popravke, ki jih ena in drugi pač omenja. Je tako, da vedno lahko pristopiš do prevajalca, če želiš, velikokrat pa sploh nimaš stika z njim, opraviš svoje delo, ga pošlješ naprej, mogoče dobiš še vprašanje dve in je pač stvar iz tvoje strani zaključena. Kar je pomembno pri leposlovju, je to, da je tukaj res en ustvarjalni vidik zelo pomemben. Kot vemo, leposlovje ima različne funkcije, med drugim tudi zabava, sprostitev, da se bralec uživi v svet nekega avtorja. In vse to je tisto, kar more prevajalec prenesti v svoj, se pravi, v naš jezik. Če je lektor nima posluha za to, če ni tudi sam malo ustvarjalen, če se trmasto drži jezikovne norme in ne razume, da
pač so neki umetniški prijemi tam namerno, če začne stvari, bom rekla, kar na splošno malo popravljati, seveda delo na koncu ne bo v redu. In z tega vidika popolnoma razumem prevajalce, ki so nezadovoljni s tem, kot rečejo, šarjenjem po besedilu, česar seveda lektori ne maramo preveč tega izraza, se ga pa kar slišimo. Tako da tudi prevajalec mora razumeti, da lektor je z nekim namenom tukaj, kot rečeno, je dodatno oko, ki pogleda, ki pove. In če tukaj poteka neka diskusija, če je možnost pogovora, jaz res mislim, da je nemogoče, da se ne bi našla neka ustreznica z ene ali druge strani. Pri leposlovju je pomembno, kot sem rekla, da je to delo narejeno za bralca in to bi vsi res morali imeti v misli. Kar je velika škoda je, sploh zadnja leta je vedno več prevodov, kar pomeni, da je vedno hitrejši ta proces, kar spet pomeni, da je časa vedno manj. Namesto, da bi ga bilo vedno več, da vedno bolj kvalitetne izdelke. To pomeni, da lektor, ki je pred zadnji v tej verigi, ima včasih zelo malo časa in včasih tudi zmanjka tega časa prav za debato. Kot sem rekla, ti popravke vdaš, mogoče jih prevajalec niti ne vidi vedno, jaz to žal ne vem, včasih pa če veš, včasih ne veš. In to je velika škoda, ne? No, se zadnje konzumiramo vedno večje količine besedila in jaz mislim, da bi mogel biti cilj vseh, ki jih izdajajo, da so jezikovno res ustrezna. Kot sem rekla, moje razmišljanje je zelo splošno, nekih konkretnih primerov že nimam pred sabo, čeprav jih je v praksi zelo veliko, mogoče potem, če boste nekakšno vprašanje, kakšen bolj konkreten odgovor. Nekaj ne podaram, sodelovanje je pomembno, treba je predlagati rešitve na mestih, ki so se prevajalci izmislili, in z obeh strani so potrebni kompromisi, ker le tako lahko dobimo pač delo, na katerega bomo vsi nekako ponosni, pri katerem ne bo potem puljenja nas, če smo pa spregledali. Zdaj sem, da bomo slišali tudi nekaj o strokovnih besedilih, to menjam zato, ker je veliko skupnih točk enih in drugih lektorjev, tam je mogoče malo ustvarjalnosti, so pa druge stvari, je pa škoda pri nas, je redko možnost, da bi lektoriral samo eno ali drugo, to mislim, da moram tudi podati. Večinoma lektor ni samo lektor leposlovja, ker je problem zato, ker mogoče potem malo različno gledaš ta besedila, recimo nekatere stvari se delajo hitrejše, za nekatere stvari imaš več časa in resno moraš pri leposlovju biti še posebej pazljiv na določenih mestih, in tudi ti kot lektor se zavedati, kaj je tvoja naloga in tudi ti biti pripravljen na to kompromis. Hvala lepa. No, to je bila ponujena roka lektorja zaveznika. In zdaj še pogledamo to razmerje v okviru strokovnih besedil. Joža Riparlak. Hvala. Da bi ste me že siti na vas, že se v pogled gledate. To ne isto. No, zdaj, pravzaprav, do zdaj smo več slišali, da je lektor zadnji v verigi, ne? Pri lektoriranju strokovnih besedil se mi pa zdi, da je ravno nasprotno. Lektor je prvi, ki pride do ljudi, ki se pač pravzaprav šele pripravljajo besedilo. Namreč, lektoriranje strokovnih besedil zahteva od lektorja vsaj minimalno poznavanje določenega strokovnega področja, na katerem bo popravljal oziroma sodeloval pri pripravi besedila. To mora se poučiti pač, kar dobi v roke, ali ima kakšen terminološki slovar, če ga pa ni, imajo pa ponovadi strokovnjaki, ki pripravljajo, prevajajo ali pa pripravljajo določena besedila, tudi svoje interne glosarje, rečejo pač slovarje, strokovne, ki ti jih potem že dajo v pregled, češ to že mi imamo, ne, zdaj ti lahko delaš na podlagi teh slovarjev oziroma teh izrazov, ki se že uporabljajo, ne. No in zgodi se, da ko jaz to dobim v roke, ko je že uporabljeno, a ne, že ne vem kje, ne, ugotovim, da je marsikaj zelo čudno, ne. Ponavadi gre za prevajanje, ne. In ker so prevodi nenavadni,
vsebinsko popolnoma veliko krat nejasni, se potem začnemo najprej ukvarjati z tem glosarjem, ki se že uporablja, pa ga poskušamo na en način popraviti. Torej, v tem primeru je lektor prvi v verigi, prvi, ki začne sodelovati z pisci oziroma strokovnih besedil oziroma prevajalci. Zdaj, koliko mu dovolijo oziroma koliko ima moči, je odvisno od nas, pa od tem, kako smo prepričljivi, koliko lahko, kako znamo prepričati nekoga na drugi strani, da je mogoče moja možnost izbire boljša od neke druge, je pa vprašanje. Včasih rečejo, to je pa že v vseh standardih, se tako uporablja, pa ne moramo tega nazaj popraviti. Mogoče, ko se bodo delale dopolnitve, pa bomo takrat popravili. To je ena res. Zdaj, včasih lahko uspem, ne, s kakšnim novim predlogom, včasih pa tudi ne. Zdaj, kako je, ponavadi se tudi sklicujejo avtori na terminološke slovarje in pravijo, ah, to je že vse zastarelo, to sploh ne moramo, tega ne moramo več upoštevati. Ampak mislim, da danes na to vso sodobno komunikacijsko tehnologijo to ne bi smelo biti vprašanje. Vsi glosarji bi morali biti ves čas dostopni vsem uporabnikom na spletu in bi se morali tudi ves čas proti dopolnjevati, to je moje mnenje. Nekateri to počnejo, drugi pa se tega izogibajo. Zdaj, kaj pravzaprav še je zelo pomembno pri delu z strokovnimi besedili? Predvsem so težave, kadar gre za prevajanje. Namreč to, kadar gre za prevajanje strokovnih besedil, je problem v tem, da nastajajo v drugem kulturnem in jezikovnem okolju. In ga je silno težko prenesti, recimo, v slovenski jezik. Jaz govorim zdaj večinoma o prevajanju iz tujega jezika v slovenski jezik, ker se s tem največ ukvarjam. Namreč potem se zgodi, da je v angleško ali pa nemško predvsej poenostavljajo, ne? Zložijo Nemci besedo in je dolga pol kilometra, mi jo pa moramo potem, ko jo prevajamo, opišemo v dveh stavkih, kar je potem za te naše uporabnike nesprejemljivo. To je en tak zgled primer. Potem, zdaj, strokovnjaki, dogaja se tudi, da nek termin, ki je na nekem strokovnem področju že domač, uveljavljen, pa na drugem strokovnem področju pomeni nekaj drugega. Torej, treba tudi to potem prilagoditi in posebej opozoriti. To se dogaja recimo predvsem pri reviziji ali pa pri računovodskih terminih in podobno. Potem je tu še vprašanje prevzemanja oziroma slovenjenja. Nekatere izraze sami ustvarjamo, druge pa prevzemamo oziroma prevajamo. Zdaj, kje je ta meja, kaj prevzeti in česa ne? Kako se odločiti? Zdaj, če je nek termin, nek strokovni izraz že uveljavljen v nekem, pač v neki stroki, bi bilo zelo nesmiselno, če bi mi še tako dober izraz slovenski našli, da bi ga to pravzaprav poskušali zamenjati. Zaradi tega, ker bi potem prišel do zmede in se ne zgubi bi svojo enopomenskost, ki je bistvena pri prevajanju oziroma slovenjenju in pisanju strokovnih besedil. Zdaj, merilo za to pač ustreznost te tujke v primerjavi slovensko ustreznico je pa že tudi nekako ta, če je že uveljavljen terminološki izraz, potem se nimamo tukaj pogajati več. Kako, naprimer, da vam povem samo en konkretni primer, ki sem imela pred dvema dnevoma, ne, sem dobila en izraz obstoječi računovodja. To obstoječi, kaj bi zdaj to pomenilo, potem sem šla poprskat, kaj bi to pomenilo in to sem prebrala razlago, ne, da to pomeni, da je to računovodja, ki dela v nekem podjetju, ki je tam zaposlen in on upravlja dela računovodje v nasprotju z drugimi računovodji, ki jih pokličejo od zunaj, ne, to bi rekli lahko recimo zunanje računovodje, ki bodo opravljali oziroma pregledovali njihovo delo. In ker niso, ampak to je dobesedni prevod, existing accountant. Ne. In zdaj, kako ne jaz prepričam, ne, da obstoječi, ta je živ, a ne, a če pa ne bo obstoječi, pa bo mrtvo, ali kako? Jaz si tega drugače to nisem znala razlagati, ki predstavljati, ne. In potem sem rekla, a ne bi mogli mi, veliko možnosti je, da mi to popravimo, ne, ta existing accountant, a ne, obstoječi računovodja, a ne bi lahko rekli, to je računovodja v podjetju, v nasprotju z zunanjim računovodjem, ki prihaja iz neke revizijske hiše in bo napravil revizijo, a ne, da in pač mu požugo, kaj se je ta obstoječi računovodja narobe naredil. No, in potem sem dobila odgovor, da žal mi res ne morejo, da to pa res ne gre, ne, da oni vejo, da je res neumen, ampak naj pogledam, da kako je v angleščini neumen, ne, če že existing accountant, in da je to že v vseh standardih sprejeto in uveljavljeno in da jaz
da bi mogli to vse nazaj popravljati, da mogoče, če bo prišla čez nekaj 5 let nova žličica, bomo pa to lahko popravili. No, s takimi in podobnimi zadevami, a ne, se jaz kot lektorica srečujem pri slovenjenju, oziroma pri prevzemanju, oziroma pri dobesednem prevajanju, kot ste videli, raznih izrazov. Ne. Tega je ogromno. Ne. Tale existing je ostal obstoječi. Ne. V nekaterih primerih mi uspe, če zdaj ne vem, ne moram reči, da je to dobra volja tega glavnega, ki pa sodeluje, tega glavnega, kako bi rekel, vsebinskega redaktorja, oziroma ki sodeluje pri tem, postavljanju standardov, bi rekla. Ne. Ponavadi je to skupina ljudi in zdaj ta skupina ljudi je sestavljena iz različnih, vse posod so, ne, razni take strokovnjake, ki prihajajo. In potem pravijo, ja, ta iz Maribora je rekel, da je to prav, v Novem mestu se strinja, ne, in potem so vsi ti strokovnjaki, ki zberejo skupaj, strinjajo s tem, da ne bo pač obstoječi računovodje, še naprej ostaja kot obstoječi. Recimo, s takimi težavami se pa bistveno drugačnimi, ne, kot vidite, pravzaprav s pravopisnimi na skladarskem področju, ki se skoraj ne ukvarjamo. Jaz se ukvarjam predvsem s tem, da bi poskušala določeno latovščino iz določenih strok spremeniti v neko spodobno besedilo, ki bi bilo berljivo, ne pa tako, da, ker te standarde namreč, bojo ljudje citirali, ne, recimo te standardi bodo vzeti, jih bo mogel revizor vzeti in jih bo citiral in bo rekel ta pa ta standard, ne, in potem bo prišlo to zdravo še obstoječe računovodje, pole še česa pluska. Hvala lepa. Hvala lepa. Še zadnji nastopajoči. Zdaj pa odpiram razpravo. Torej, vse izhodiščne teze so bile bolj izkušenskega, praktičnega značaja in lahko seveda nadaljujemo zdaj v tem, oziroma tiste vprašanja, ki so se nekako izoblikovala, je vredno prediskutirati. Prosim zdaj za stališča, vprašanja. No, gotovo se je kaj iskrilo vmes, to bo kdo imel kakšno pripombo. Prosim, profesor Tjane Zbulara. Hvala. Ker gre za lektoriranje prevodov, se mi postavlja vprašanje, kolikšna je nuja oziroma koliko vpliva pozitivno ali negativno dejstvo, da lektor zna ali pa ne zna tisti tuji jezik, iz katerega je besedilo prevedeno. Kaj to pomeni za lektorjevo kompetenco, za kakovost ali nekakovost njegovega dela? To je prvo vprašanje. Drugo vprašanje, ne vprašanje, ampak neka asociacija o besedi namreč in njenem besednem redu. Beseda namreč je neka taka, nek tak hudo zapleten, intelektualno zapleten izraz. Neka zelo visoko intelektualnost izraža in zato se dogaja, saj jaz sem opazil pri dveh skupinah ljudi, da ga zelo radi uporabljajo tako kot nekakšen signal, kako visoko že obvladajo tisti jezik. Tisti, ki se uči šele slovenščino, pa je spoznal besedo namreč, jo potem zelo pogosto uporablja kar tako kot signal. Na začetku vsakega stavka, ali pa celo nič ne reče, samo namreč. Namreč jaz pa mislim tako in tako, ne. Ali pa tudi domači govorci, recimo v neki starostni dobi, tam najstniki, kakorkoli, ko se zelo pospeši njihov intelektualni, kakršenkoli že razvoj, tudi postanejo ljubitelji takih finih intelektualnih besed in jih tudi tako izpostavljajo. In zdaj se postavlja vprašanje pri prevajanju leposlovja. Bi moral lektor paziti, ali ni
taka raba ali zloraba neke besede, ne samo namreč, ampak tudi kakšne druge to vrstne, nek signal, ki ga je avtor nalašč tako izpostavil in z njim portretiral neki tip človeka, ki ravno hoče pač svojo intelektualnost ali kakšno koli drugo potezo s to besedo izraziti. To je ena stvar. Druga stvar še pri zadnjem predavanju oziroma prispevku glede lektoriranja. Seveda se postavlja vprašanje, kako je s tistimi komisijami, ki odločajo o standardih. Normalno bi bilo, da v njih sodeluje tudi slovenist, takrat, ko se standard dela, ne potem, ko ga je treba že, ko je že v javnosti ali celo v uradnem listu ali nekje objavljen. In če se potem en strokovnjak iz Maribora pa jedni z Dolga mesta pa jedni z Ljubljane dobiva in reče, da tako je, to ni seveda kakšen jezikovno kompetentni sklep. Vprašanje je torej, kako je organizirana služba za standardizacijo. Hvala lepa. Hvala lepa, prosim, za kakšne bombe misli predlogi? Jaz bi samo... V bistvu se prvo in drugo vprašanje kar malo povezujeta. Vsekakor ne, lektorjev, ki bi znali mađarski jezik, ni, ne, oziroma ne poznam, oziroma gospa Bernekova bi bila, recimo, ne. Ampak skoraj ni računati na to. Ampak zagotovo, potem bi bil drugačen dialog, ne. Bilo bi drugačen dialog. Jaz sem pa, ko ste pa rekel, kako je ta namreč zapleten, zelo pogosto se pojavlja že v avtorjem besedilu, to pomeni tudi njemu je šta ta izreka, kot sem že rekla, ta veznik se pojavlja v običajnem govoru na istih mestih kot v slovenščini, to je zanimivo, in ga je vedno postavil na začetku in res, torej on je, avtor je znan po svojem slogu in po svojem zelo močnem slogu in to je diskurs, ne, to je razpravljanje, seveda vendar zelo energično, strastno, torej z literarnimi krvinami. In tudi veznik v mađarščini prav to zelo podobno. Ta se uporablja takrat, kadar upeljuje neko novo znanje, je poudarjeno neko novo okoliščino, skratka ima svoje mesto tudi v izvornem jeziku. Ne? Tako da drugače bi bil lahko saj, ampak je zaznamovan tako kot namreč na nek način v slovenščini. Ne? Tako da, no, ne vem, če sem vam delno vsaj odgovorila na to vprašanje. Ja, tu bi bilo treba razločevati med avtorjem besedilom in besedilom oseb, ki jih avtor opisuje, če so normalno na ekranu. Ja, ja, tu je šlo za esej, to je predavanje, to so predavanja. Še jaz bi nekaj povedala. Aha, a bo šlo? Ja, ravno pri leposlovju. Sem poskušala podariti, pa mogoče ne dovolj. Seveda leposlovno delo je mnogo, mnogo plastno in zelo pomembna prvina je jezik. Ko je pač nek avtor svojo idejo besedil, se je odločil mogoče tudi za malo drugačen jezik, mogoče ima kakšna oseba drugačen jezik. Norme jezikovne namerno krši. Se trudi po tej jezikovni plati še prav posebej stopiti. Zdaj seveda prevajalec, ki delo večkrat bere, to začuti in seveda prenese tudi v svoj jezik. Lektor, ki to bere za prevajalcem, mislim, da tudi potem začuti sploh, če je prevod dober, kdaj gre za to namerno kršitev. In ravno tu je potreben ta dialog. Če pa lektor, recimo, bi to spregledal, more potem prevajalec nekako priti do njega in ga opozoriti, mogoče mu razložiti, kako je bilo to v originalu, da se potem pač te stvari pusti, da se ne posega na vse zadnje v samo delo. Ker, kot vemo, je sporočilnost umetniškega dela pomembna in mora biti podobna, kot je bila v originalu. Ker se pa tiče samega znanja jezika, seveda vsi kakšen jezik znamo, težko bi rekla, da je to veliko pomoč. Včasih sicer začutiš, iz katerega jezika je prevod prišel, sploh zaradi kakšnega zasebnega reda,
ampak predvsem mislim, da je strokovna naloga lektorja, ki bere to delo, v tem, da ga bere kot slovensko delo, se pravi, ne smisli čutiti tega originalnega jezika in zato ti tudi pristopiš tako, da ga predstaviš našim bralcem v dobri obliki. Seveda, kadar se gre potem za neke napake, kadar je avtor nedosleden, to se dogaja, sploh pri kakšno slovenjeno ime, pa jih kakšne prevede, kakšne ne prevede, pa si izmisli kakšno zvezo, na katero potem pozabi. To mora lektor prepoznati, opozoriti in če je le ta čas, ki smo ga večkrat omenili, ki bi mogel biti in bi potem prišel še nazaj prevajalčev odziv in potem spet lektorjev, mislim, da res ne bi smel ostati kakšnih takšnih stvari. Lahko še jaz, da vam to, kar se tiče poznavanja jezika, ne, je tule malce drugače. Ne. Pri lektoriranih strokovnih besedil mislim, da je nujno, da lektor vsaj osnovno pozna jezik, iz katerega je nek prevod narejen. Jaz, ko lektoriram, sicer ja, berem besedilo v slovenskem jeziku, ampak velikokrat se zgodi, da ne vem, kaj hoče povedati v slovenščini. Sploh ne. Torej, če ne bi, na srečo sem največkrat te strokovna besedila iz angleščine. No, angleščino poznam, na primer, dosti dobro, oziroma se naučiš. Ne? In če jaz ne bi imela originala izvednika, da bi šla prebrati, pravzaprav, kaj tam piše, bi zelo težko razumela, kaj hoče sploh povedati in tudi popraviti pomoč potem. To je ena reč. Ne? Torej, je dobro, da znaš, oziroma je pravzaprav prvi pogoj, če hočeš lektorirati strokovna besedila, moraš znati jezik, iz katerega je prevedena. Vse največkrat je to angleščina. Vsaj osnova, to je sigurno. Jaz vem, da drugače ne bi mogla delati. Kar se pa tiče te komisije, jaz se pravičujem, da sem malo delikirala, da je ena z mnoga mesta za Maribora, ne? Ampak to je interna komisija, to ni komisija strokovna terminološka, ki se zbira pri terminološki sekciji na Inštitutu za slovenski jezik. Ne? Tam se včasih stvari prepočasno odvijajo, zato so pač to interne te komisije, ki se sestavljajo, ampak se vedno tudi, če je težava, problem, obrnejo na terminološko sekcijo oziroma terminološko komisijo pri Inštitutu za slovenski jezik. Ne? Drugače pa ta komisija interna sestavljena iz zelo ozkih strokovnjakov. Ne? To so notranji revizori, zunanji revizori, pooblaščeni revizori, pa pooblaščeni, recimo iz tega mojega področja, ocenjevalce, vedno tako naprej. Ne? Tako da je to tako ozko področje, da niti ni na široko, recimo, razpredena glede tega, kako se pravzaprav terminologija ustvarja. Je pa res, da mene vabijo zraven, to je pa res. Zdaj so začeli vabiti poleg v komisijo in prevajalca in lektorja, to je pa res. To pa je napredek. Jaz bi se še v klasu, če smem, na to prvo vprašanje, da bi znanje jezika. Jaz mislim, da škodi pa vseeno ne. Moja izkušnja ena z njih je bila ta, da sem pač pri enem prevodu iz angleščine naredil nek precej čuden prevajalski kiks. Lektorica ga je takrat seveda očitelj, pač moj tekst takrat preprosto ni deloval. Lektorica ga je zaznala in mi seveda pravilni prevod nazaj servirala. In še sem videl, da je pač seveda ona prebrala ustrezen odstavek v knjigi, ki sem jo prevajal in ga seveda razumela, da je listka. Tako da mislim, da ker to se najbrž, oziroma no, to vem, da se ne dogaja samo meni, da sem čudim kik sem naredil. In v takih primerih, če nič drugega, se pospeši proces na ta način. Ne? Da se jih še, kakšne misli. No, da še bo kdo, kjer se spomnil, bi se do tega problema opredelil znanje tujega jezika. Jaz mislim, da tukaj se zelo dobro videlo iz teh primerov, da načelno ne bi smelo biti nujno, da lektor zna jezik, iz katerega je prevedeno besedilo, ki ga lektorira, ker ne bi bilo besedilo koherentno v vseh plasteh, in bi moralo pač dosegati neke take učinke kot izvirnik. To se pravi, da smo v tem primeru, ki si mora pomagati lektor že z izvirnikom, da razume, kaj prevod hoče povedati, to se takrat širijo njegove kompetence že na soavtorstvo, za moje pojme. Medtem, ko tole vprašanje terminologije tega obstoječega računovodja, kaj zunanji pa nozni, to je tudi vprašanje, če je to lektorsko delo. To jaz mislim, da je delo jezikoslovca kot enakovrednega člana neke komisije, ne, ki postavlja neke normative, neke standarde
In predvsem to, da ima ne, kot jezikoslovec, kot strokovnjak z drugega vidika to ustrezno priznane kompetence. V zvezi s tem lektoriranjem, kar je bilo do zdaj, je pa meni se še zmer postavlja za vprašanje, ali mora lektor v končni fazi argumentirati vse svoje intervence v besedilo, ali mu ni treba, kot v tem primeru, namesto čeprav besedni red, kadar je ta, pač težko utemeljiti, ali pa eni lektori hočejo kadarkoli pisati skupaj, drugi pa narazen, dosledno. Ne? Treba povedati, zakaj, ali lahko reče lektor, jaz imam pa lahko tudi nekaj svoje estetiko, nek okus in svoje načelo. Prosim, ja, ja. Mislil sem se zmasati, da ne bi govoril. Ampak, ker ste postavili vprašanje, ali mora lektor pojasniti svoj poseg v besedilo, ste sprožili zelo delikatno vprašanje. Jaz osebno mislim, da mora. To je, s tem si služi kruh. In torej mora utemeljiti, sicer si lahko izmišlja ali vsiljuje svoj osebni okus, celo svojo vlago. To pa ni lektorski posel. Jaz ne vem, če me poznate, morda, če me poznate, pa gotovo ne potem, da sem bil lektor, namreč 40 let. In sem se za ljubi kruh, sem v svojem delu večer, da sem na hvalno družino tudi lektoriral. Neumna besedila, pametna besedila, besedila pismenih, besedila takih, ki si ne dovolijo nobene vejce, pa jih ne znajo postaviti. Vse mogoče sem v 40 letih doživel. Ampak kar zdajle, in tukaj o tem ni bilo govora strokovna besedila, se bila pesniška besedila, Bog obvaruj, ne, Matas mora ostati, Matas, in vsakem pesmi, ko če ga napiše, ali če ne predstavlja, da si naprimer mogega goriškega pesnika, ne, če bi mu, popravljali besedilo nakrije. Toda, v zadnjem času se širi v publicistiki, na radiju in na televiziji vraža, za katero sicer nisem preveril, ampak ne more biti drugače, kot da so jo razširili ravno lektori. V takih primerih morajo pojasniti, zakaj trenutno, zdaj, zadnjih 8-10 let, ne slišite več utrjene, v poročevalstvu utrjene zveze o recimo nesrečah, o nekem dogodku, kjer se je zgodil, ki ima na koncu, na primer, nek tak podatek, ki dogodek individualizira. To je nesreča in tam nastopajo zmeraj, če je nesreča, ne, mrtvi in ranjeni. Ko se iz dogodka poroča o tem, je tam zmeraj na koncu bilo, vedno, v zadnjih 10 let, bilo je 6 ranjenih ali 6 mrtvih, 5 pa ranjenih. Ta pa je v zadnjih 10 letih izginil iz slovenskega poročevalstva. Sam Bog vedi, zakaj, ker lektorju ni bilo treba pojasniti, zakaj. Kaže kot da njemu lektorju, kdor je že bil pri radiju, ne, ni všeč in ker mu ni bilo treba pojasniti, je njegova zmagala. Kaže na to, kot da je zdaj nekaj novega, odkar je on spoznal slovenski jezik in to publicistično utrjeno zvezo. Jaz sem jo, na primer, našel v Trubovem katekizmu. Predstavljate si A in B, kot v matematiki zapisam, A je nekaj, B je nekaj, skupaj sta podatek. Pri Trubarju A in B. V naslednjem, to je besedilo slovna zadeva, v naslednjem stavku, ko se na ta A in B spisuje, je A pak B. Ta pak ni nič drugega kot ta pa. Danes v slovenskem poročevalstvu tega ne boste slišali, ampak bo.
ranjenih je toliko, in zdaj je zanimivo nastopiti cezura, mrtvih pa toliko. Ne, mrtvih toliko, brez spanja. Kam je zginil? Jaz se ne. Morali mi torej vprašati lektorja, povej za Božjo voljo, kam je zginil in zakaj je zginil, zakaj ga ne radijski, ne televizijski govorci ne smejo več vprašati. Če bi bil dolžan pojasniti ta poseg v besedilo, tu bi bila zadeva namreč drugačna. Moj odgovor torej je, mora pojasniti, mora se pogovarjati vsakim, s pesnikom, s prevajalcem, s tvorcem znanstvenih besedil, da ne bo vsako etiologijo popravo na etimologijo, kajte etimologijo poznam, etiologije pa ne. Torej se mora zavedati svojega, recimo temu, omejenega znanja in ko poseže, mora povedati, kaj je drugače si ni kruha poštenega znanja. Hvala. Hvala, mislim, da se s profesorjem Tomom Korošcem seveda lahko srinjamo. A se mogoče kdo ne, a je kdo kaj drugače? No, to je zdaj, seveda, ja? Kdo je vrlo nekaj. Da nekaj kukaj ti, zdaj ja? Ne moram reči, kam je odgnal tisti papir. No. ti nabežneš. Sam eno razmišljanje, ne. Vsak lektor ve, da je naše delo pogosto hoja po zelo, zelo tankem ledu. Zdaj, kar se tiče argumentiranja, se strinjam, ti popravek narediš in moš vedeti, zakaj. Kar se tiče pravopisa, je seveda to zelo lahko utemeljiti, imaš za sabo pač nekaj, na kar se opiraš. In ravno to, pač danes, ko sem razmišljala predvsem o leposlovju, je zelo pomembno, da ti ne vsiljuješ svojih bralskih in jezikovnih preferenc. Ampak mislim, da to nek izkušen lektor v nobeno besedilo, ki ga dela, ne bo vsiljeval. Tako da, se pravi, argumentirati in povedati, mogoče te pa kdaj tudi avtor opozori, da si nekaj preveč popravil in kot del izkušnje tudi to spremljaš, se pogovoriš in najdeš drugo rešitev. Ja, zdaj. Jaz bi tudi tukaj dodal, jaz se seveda strinjam. Že prej sem rekel, da sem se pač marsikaj tudi sam kot avtor, ali kot prevajalec, ali kot govorec, no, v končni fazi, naučil iz teh popravkov, ki so mi jih argumentirali, da so mi jih, oni so mi izmerili. Mislim pa, da ta argumentacija pomembna tudi zaradi tega, ker se pogosto zgodi, vsaj to se je nekaj dogajalo pri lektoriranju mojih zadnjih dveh zbir, da so, in tukaj je bil, so bile probleme ravno vejice, da je postavitev vejic preprosto pomenila drugačen pomen, se pravi, ali je vejica tam ali ne, je vplivala na pomen. Elektorica mi je, kjer je včasih zasumila, da mogoče imam vejico, pa je ne bi bilo treba, mi je seveda tisto označila, in jaz sem imel seveda to srečo, da sva se z njo zaprla v klauzuro na uredništvu nekaj urno in sva šla dobesedno celo zbirko skozi in se prediskutirala. Ona je povedala, zakaj je tukaj živi, da bi bil tak popravek, zakaj je tukaj ne ve, ki je ne ve, ali si mislil to, ali si mislil ono. In seveda je ta argumentacija njena, ne samo da je meni pomagala, seveda pomagala je tekstu, ker dejansko se je zgodilo, da sem kdaj ugotovil pri tistih vejcev, da sem jaz mislil drugo stvar. Je pa bila ena zelo pozitivna, če smem malo anekdotično zaključiti, en pozitiven človeški rezultat. V teh več urnih sestankih so se zelo dobro spoprijatili. Hvala. Ja, prosim. Nekaj. Kakšen glas, kako mnenje, kako stališče. Tudi seveda bilo mogoče govoriti še naprej o vseh teh vprašanjih, ki so bili zdaj tu odprta. Torej, institucija lektorja nasproti instituciji avtorja. Videli smo celo paleto različnih odnosov. Prosim, je še kakšna stališče? A ste bili z roko? A ne, ni bilo roke, da. Pa
potem kaj, lahko zaključimo, da do nadaljnjega so lektori potrebna ustanova, tako? Naj živijo lektori in zavezniško razmerje, njihovo razmerje do avtorja, prevajalca, urednika. Tako, prosim, profesor Borošec. Naj živijo lektori je bilo pred 25 leti izraženo drugače. Lektor je treba ljubiti. To je zapisal blago pokojni bog nadevne vesa Janez Gradišnik, ki je imel za tem stavkom drugačno resnico. Svoj vpliv bi ga imel poširiti. Ne jezikoslovci, ne avtori, ampak lektori so tisti, ki dajejo ton. Zato jih je treba ljubiti. Tako s tem jaz ne bi končal današnjega večera. Na ta način. Ampak hvala za vso pomoč tistim, ki ne znajo postavljati vejc, ki niso dovolj previdni pri vseh ostalih anonimah jezikovnega ustrojenja, ki se ne želijo z nikomor posvetovati, ker misli, da so vso učenost sami pojeli. Torej, hvala za pomoč. To je ne pa odločanje o poteh razvoja jezika. To pa morajo lektor prepustiti širši strokovni javnosti. Hvala za to, da ste, da popravljate za nami. No, to je zdaj dobro načelo in zdaj parafraziral tisto, lektorje je treba ljubiti, lahko pa spremimo, lektorje je treba gojiti. Ko? Torej, hvala tu kolegom za mizo, sodelovanje, za prispevke. Hvala vsem navzočim. Še beseda organizatorjem, izvolite. Hvala lepa gospodu, torej profesorju Ježu, za tako zanimivo vodenje vsem sodelujočim. Mi bi vam samo želeli pojasniti torej, to manjšo spremembo v programu, ki je že vnešen.